Objemu mogočnih gozdov Mežiške doline. Jeklarji že 400 let oblikujejo zanesljivo in trdno ravensko jeklo. Tukaj se je rodila slovenska bakla za Tokio 2020. Pet sklenjenih jeklenih krogov, olimpijskih simbolov povezovanja, objema ročaj bakle in ji vdihuje jekleno voljo. Rojevanje jekla iz ognjenih zubljev je kot oblikovanje značaja ob izzivih življenja z jekleno voljo. Do cilja. Modrost in samozavest slovenske bukve se pneta v nebo, kjer vrh ponosno zaključuje jeklena krona Triglava. Prebudi svojo jekleno voljo, pridruži se slovenski bakli za Tokio 2020 in skupaj pospremimo naše olimpijce do njihovih olimpijskih sanj.